Ja, vsekakor je šola vedno na prvem mestu, treba je vedeti, da vedno se lahko pripeti kakšna poškodba ali pa se v nogometu ne uspe, zato je treba imeti nek plan B. Če potem rečemo, da je nogomet na mestu ena A, je pa tudi potem v redu in to naša srednja šola Domžale omogoča in smo zelo veseli, da z njimi lahko dobro sodelujemo. Meni je šola zelo v redu, tudi zaradi treningov, ker imam pač bliz, pa tudi doma sem tukaj bliz in ne rabim hoditi naprimer v Ljubljano pa nekam. Tako da imam več časa tudi za učiti, pa pa lahko tudi s treningi vse poštivam, tako da je zelo v redu. Poskušamo se vključevati v občino Domžale, predvsem v športne klube, pokrivati domžalsko okolico, ne samo domžalsko, tudi izven občine Domžale. In to nam kar lahko rečem, da zelo, zelo dobro uspeva. Ja, to je po mojem zelo dobra izbira. Tukaj imajo zraven, je pač imaš klub, ne? In še ob 4 so treningi, tako da po šoli greš pač pojeske in potem prideš na trening in tudi. V lanskem letu je bilo na šoli, mislim, da 45 dijakov, v letošnjem šolskem letu v prvih letnikih, samo v prvih letnikih je 70 dijakov športnikov. Pretežno so to nogometaši in košarkaši. Nogometašev je tam na šoli cirka 25, enako mislim, da je tudi košarkašev, da se kar nekje stanje izenačuje. Zelo me poveseli, da pa tudi ostale moje kolege, da se število športnikov povečuje. Ne samo iz dveh panov, tudi iz drugih panov, kot je kotalkanje, rolanje, smučanje, biatlon, triatlon in podobne, kolesarstvo in podobne stvari. Ne? Ja, tukaj je tudi prišla ideja, da bi mogoče naredili nogometni razred ali pa športni razred skupaj z košarkaši, s Heliosom. Tako da definitivno bomo temu posvetili nekaj pozornosti, mogoče že za naslednjim letom z nekim projektom tudi pričnemo, pa bomo potem videli, kako se bo stvar razvijala. Šola je zelo dobra, učitelji so dobri, ker imam tu pedagoško pogodbo, lahko se zmenim za teste pa za spraševanje. Da, vse je dobro, treningi so dobri, ker imamo zelo dobar program dela in vse to. To je dobro. Dobili smo statuse, s katerim si lahko napovemo spraševanje. Če manjkamo, nam upravičijo. Tudi spraševanje, tudi napovedovanje, popravljanje kakšnih negativnih ocen, ker tudi to se lahko dogodi, ne, se v dogovor s profesori lahko uredi, pa se tudi ureja. Ja, seveda moramo biti pozitivni, ocene moramo imeti vsekakor dobre, ker če nimaš dobrih ocen tudi doma, seveda ni dobro, ne pustijo na treningu. Ja, najprej, ko prijem domov, pač naredim nalogo, pa grem na trening, pol, ko prijem iz treninga, pač se učim, kolikor se da lahko, pač da pač skladim in pa imam dobro ocenje in to. Da mu zarešule Arpita, tudi se zame med fuzbal klub,
Domžale. Da haben hier viele Schüler, die auch von anderen Sportarten sind. Ja, Sam ist Amerika. It's Pittsburgh. I really like it here. I live in Lycée Bled and spend a lot of time in Ljubljana and work here. So I get to hike in the mountains on weekends but be in the city during the week. A lot of English is spoken here, which is good. Poskušamo se prilagoditi zahtevam klubov, zato poskušamo tudi čim boljše sodelovati s klubi. Prilagajamo jim pouk, tako dopoldanski, v času športne vzgoje lahko se dogovorimo tudi za druge predmete, pogoj pa je, da so športniki tudi pozitivni. Kako to uredimo? Imamo pedagoško pogodbo na gimnaziji in pa status športnika na poklicni strokovni šoli. Oba te dva papirja omogočata dopoldanske treninge. Prilagoditev posameznikom, kaj želi in pa kaj klub od njega pričakuje. Tako da, če nekdo od dijakov, seveda soglasil tudi s starši, mu omogočimo ure športne vzgoje, to se zapiše v pedagoško pogodbo ali v status športnika in on je evidentiran v programu, ki ga imamo na šoli in učitelji, ki prihajajo k pouku, točno vejo, da je ta dijak odsoten zaradi športnih aktivnosti. Ja, mislim, da so kar zadel bistvo, vsako leto se naš odnos izboljšuje in pa poglablja. Mi smo veseli, da imamo vsako leto tam več fantov, tudi vse fante, ki so iznožalili okolice, mi nagovarjamo, da se vpišejo na srednjo šolo Domžale, zato ker so oni zelo fleksibilni, kar se tiče tudi dopoldanskih treningov, ker smo zelo zadovoljni. Never, never, never happy before. No, no, no. I get a good feeling.